ime, ki ga nosi politična stranka, bo zagotovo po volitvah nemudoma spremenjeno iz tehničnih razlogov in zaradi prepoznavnosti, so mi vsi kolegi svetovali, da ne zaenkrat ostanemo pod takšnim imenom. Prav osebno moram reči, da mi to ni najprijetneje, pa vendarle za zmago na volitvah bomo to tako naredili. Hvala.